Nogometaši, ki igrajo za bistriški nogometni klub, so odigrali tekmo 13. kroga druge slovenske nogometne lige proti enajsterici Tolmina in zmagali ter rezultatom 4-2. Samo srečanje je številne gledalce obdarilo 6 goli. Najboljši strelec lige Jaša Martinčič je dosegel hat-trik. Tretji gol je zabil v 93. minuti in to iz bele točke. Na to je tokrat pokazala sodnica Aleksandra Česen, ki je prišla na delo iz gorenjskega konca. Jaša Martinčič pa je 3 kroge pred koncem jesenskega dela prvenstva na čelu lestvice strelcev z 10 goli. To je lepo vod sezono na 13 tekmah. Sem kar zadovoljen s tem izkupičkom. Je pa res, da to ne bi nič pomenilo, če ne bi zabili v tak dobrem zmagovalnem nizu. Mislim, da razen Triglava smo že zelo veliko tekem brez poraza, tudi v pokalu nam gre dobro. In ta danes tekma 4-2, mislim, da je bila odraz, da smo v eni dobri formi. Da najboljši strelec res igra v vrhunski formi, je potrdil v 6. minuti, ko je po napaki ožje obrambe gostov zabil prvi gol. Za vodstvo z 1-0. Tudi po drugi gol gostiteljev se je v 27. minuti podpisal domači kapetan. Prednost na 3 gole za domače je v 29. minuti povišal kreativni Enej Marsetič. Mogoče smo potem malo spustili gas pri 3-0, kar je Tolmin taka ekipa, pri kateri ne smeš popuščati od 1. do 90. minute. To smo tudi vedeli pred začetkom tekme. Na srečo nas na koncu to ni kaznovalo, čeprav ni bilo daleč, so znižali na 3-2. Ja, v 90. minuti pa je Horvat res, mislim, da jih je prebil 5, na to nad njim penal in je bilo konec tekme. Da pa ni vse v zadetki, ampak da se vse začne pri obrambi ekipe, je pokazal prvi zadetek gostov v režiji strelca Jakova Delibegoviča. Bistriška obramba je samo za trenutek popustila in gostje so to izkoristili ter znižali rezultat na 3-1. Že več kol obramba zelo dobro funkcionira. Imeli smo že 3-0 v prvem polčasu. Mislim pa, da smo v nekaterih situacijah mogoče bili preveč lahko miselni, takrat, ko je bilo 3-0, bi še mogli nadaljevati in zabiti še kak zadetek, da bi goste do konca potolkli. Nogometaši Tolmina so v drugi del igre odšli z mislijo nadgraditi in realizirati priložnosti, ki jih niso izkoristili v prvem delu igre. Napadalni nogomet jih je z drugim zadetkom nagradil v 78. minuti za 3-2, ter priključek in zaostanek samo še gola, strelec pa Kasama. Ja, dobro, mi smo vedeli, da pridemo v Bistrico po točke, mi smo si točk želeli, sploh po tisti zmagi nad Triglavom nas je to malo dvigalno. Ne bom rekel, začel dobro, slabo, v glavnem prepocen 3 gole dobil, pol pa po 3-0 se je res težko vrniti. Upe gosto po izenačenju, pa kot smo že omenili, je v sodničenem dodatku pokopal res odlični Martinčič. Da pa je pravi vodja na igrišču, pove tudi odlična serija ekipe, saj so 6 tekem zaporedoma niso doživeli poraza. Ekipa Bistrice je z 20 točkami na 6. mestu. Jaz bi čestito fantim na karakteru, vemo, da ta serija že traja 6-7 tekem in mi bomo probali, še 3 krogi so ostali, mi bomo probali vse 3 tekme še, da ostanemo v pozitivni seriji. Poleg odličnih igraških rezultatov pa nogometaši KTM-i in Pol Bistrice uspešno igrajo tudi v pokalu Union. Po zmagi v 16. v gosteh proti 3. ligašu Vrhnike s 3-1 so se uvrstili med 16 ekip, ki bodo igrale v nadaljevanju pokala. Bistričani imajo dobro pokalno izkušnjo izpred 2 sezon, ko so v polfinalu doma izgubili z velikim Mariborom. Mi verjamemo, da lahko premagamo vsakogar, tudi kakega prvoligaša. Videli smo, da prihaja do presenečen, tudi Maribor je skoraj, mu je spodrsnilo proti 4. ligašu, mislim da. Tako da načeloma se s tem žrebom dosti ne ukvarjamo, mi bomo probali premagati ne glede na to, kdo je naš nasprotnik. Če nam bo žreb naklonjen, si že seveda želimo, ne da bi podcenjevali 3. ali 4. ligaša, če pa ne, pa seveda, da bi fante, vemo, da veliko fantov navija za Maribor, da so tukaj in da bi bil spet to en nogometni praznik, ampak jaz mislim, da nam bo žreb naklonjen in da bomo šli med 8.